A ima tudi kdo od vas po svojih ustih kakšen mrtev zob? Pa so vam ga takrat, ko je odmrl, potem oskrbeli tako, da so vam v bistvu sčistili koreninski kanal, pa odstranili živc, pa potem to vse skupaj zaprli? Pomislite, če se mogoče od takrat dalje počutite kaj slabš, ali pa imate morda kakšne zdravstvene težave, ki jih ne morete pojasniti, delate vse prav, zdravo živite, skrbite zase, pa vse ne gre nič na boljše. No, potem vam bo mogoče moja zgodba lahko kaj pomagala. In verjamem, da boste skozi ta video dobili kar precej enih aha momentov. Pa da gremo kar na začetek. Moja zgodba se je začela pred cirka 15 leti. In sicer jaz sem do srednje šole imela vse zobe super, nobene plombe, nič ni bilo narobe. Potem mi je pa en zob odmrl in so mi v bistvu sčistili koreninski kanal, vzeli ven živc, potem dali notri to polnilo in se skupaj zaprli. To je bilo takrat še pri enem zobozdravniku na Gorenjskem, na koncesijo. In meni se je nedolgo zatem to vse skupaj vnelo, nekako zateklo, da v bistvu sem imela tako bolečino, ko še nikoli prej in nikoli kasneje v življenju. V bistvu ne spomnim se veliko tistega dneva, spomnim se samo, da sem padla skupaj in sem se potem zbudila z infuzijo, prišli so rešilci, odpeljali so me potem takrat na dežurno to vse odpreti. In v bistvu od tistega trenutka naprej se je moja katastrofalna zgodba z zobmi začela. In vse to skupaj se mi je tako vnelo, da mi je v bistvu zatem odmrlo še par zob. In v roku parih let sem potem izgubila vse skupaj 8 zob, torej imam trenutno 8 mrtvih zob v ustih. In kar se je začelo dogajati, je to, da po parih letih, potem sem šla sicer k enim zobarjem privat, ki so imeli veliko znanja in tako naprej. In smo mi to nekako zdravili, oskrbeli, vse sicer po istem postopku, da smo odstranili živc, spucali koreninske kanale in potem to zaprli. Ampak vsi te mrtvi zobje so mi potem v roku teh 10-15 let so se mi polomili. Ali mi je zob razpadel tako na pol, ali se je en delček odlomil, skratka, in sem imela od takrat naprej res toliko enih posegov, operacij, da so mi to bolj nekaj lepili skupaj, da smo skušali obdržati te zobe vse v mojih ustih. No, in zadnja leta sem se pa začela v telesu res slabo počutiti. Kljub temu, da sem začela ekstremno skrbeti za prehrano, si najela osebnega trenerja, da sem res dovolj športala, dodajala vse možne vitamine, si čekirala krvno sliko. Jaz sem se sploh v zadnje mesece vsak dan zbujala slabo. 90% časa sem se počutila res slabo. In nisem sploh več vedela, kaj bi še lahko naredila. Potem pride vmes življenje in par me ključi. In lani maja smo z enimi naročniki, s podjetjem Horman, delali en ogromen dogodek in zaradi tega smo bili s lastnikoma precej na vezi in smo se tudi spoprijateljili. To sta bila Primož in Nina. In slučajno smo se enkrat po sestanku, ko smo se malo bolj sproščeno začeli pogovarjali o zobeh. In oba sta imela tudi težave in sta mi povedala, da sta šla si privat k biološkemu zobozdravstvu to zrihtati. In meni je seveda zanimalo več, ker sem vedela, kaj se meni dogaja v ustih. In me je Nina takrat povabila na eno predavanje, kar sem ji ekstremno hvaležna. In sicer v Cankarjevem domu je imel dr. Kočevar predavanje o biološkem zobozdravstvu. In takrat so se me začele prižigati lučke v glavi. Ko je on pokazal sliko, kako so v bistvu zobje povezani z različnimi organi v telesu in kakšne zdravstvene težave lahko mrtev zob na določenem delu povzroča, se je meni vse poklopalo v glavi. Razumela sem, da imam 4 mrtve zobe povezane z spodnjim delom hrbta in da najbrž moje kronične bolečine tam izvirajo iz tam. In po tem predavanju sem začela res intenzivno raziskovati biološko zobozdravstvo. Tukaj v Sloveniji, razen dr. Kočevarja, nisem odkrila veliko ljudi, ki bi to delali, nekaj jih je.
ampak jaz sem v bistvu večino svojega znanja dobila zunaj. Poslušala sem razne podcaste, prebrala knjige od tujih zdravnikov in začela vse te moje težave in vso to problematiko vedno bolj povezovati. In potem sem v bistvu se odločila, da grem v zdravljenje, da grem narediti to 3D sliko, CBCT. Poleg ortopana se šele tam vidijo zares vnetja. In potem smo odkrili, da sploh na desni strani, kjer imam 5 mrtvih zob, imam 4 že zelo huda vnetja in da to mora čim prej ven. Tako da danes sem na prvem delu mojega posega. Danes bomo delali eno stran, upam, da bo šlo vse v redu in da bomo lahko vse naenkrat naredili. Potem naslednjič me čaka še druga stran, ker mi je to znanje res čisto spremenilo pogled na zdravje, na celo telo. Sem se odločila, da bi to rada z vami delila, da bi rada mogoče komu, ki ima tudi težave kronične, pomagala, da ne rabite iti čez vso to kalvarijo, pa sem šla jaz. Res sem imela toliko enih zdravstvenih težav v zadnjem času, da jih nikomur ne privoščim. Tako da zdaj sem tukaj, to je prvi del posega, dobivam vitamine v žilo, potem mi bo to daljši antibiotik, odvzeli kri, da mi naredijo membrano, ki mi jo bojo potem ustavili zraven, da se mi to vse skupaj čim prej zaceli. Skratka, jaz nimam pojma, kako bom to na nek znanstven način vse razložim, ampak to bo potem povedal doktor. Jaz sem samo hotela mogoče še komu izmed vas prižgati lučko, da ne boste rabili toliko ur porabiti za raziskovanje, kakor sem jih rabila jaz. Tako da vas bo popeljala danes čez cel poseg, kako to izgleda, kaj bomo odkrili, ko bomo dali ven moje zobe, da si boste lažje predstavljali. Potem bom pa še imela en tak malo bolj podroben pogovor, kjer bova šla pa z dr. Hočevarjem v globino. Kaj se dogaja pri mrtvih zobeh, na kaj moramo biti pozorni in tako naprej. Tako da, evo, gremo. To malo sem živčna, moram prisnati, ker me čaka kar velik poseg, ampak se zelo veselim, ker verjamem, da mi bo to ful pomagalo pri celem telesu. Evo, operacija je za mano in tole zdaj snemamo 2 tedna kasneje. Za začetek bi rada povedala, da ja, mogoče dnevi po operaciji res niso rožice in metuljčki, je bilo kar boleče, ampak po 1 tednu po operaciji se je pa zgodilo nekaj najbolj neverjetnega, in sicer moj nivo energije je bil tak kot že leta ne, v bistvu se sploh ne spomnim, kdaj sem imela nazadnje toliko energije. Toliko zelo, da sem že 1 teden po operaciji šla delati čistko celega stanovanja, ker ven še nisem upala zaradi mraza pa vetra pa tako. In prej sem bila recimo pa pol ure čisto utrujena in sem se mogla malo dol usesti, če sem kaj delala, pospravljala tako sploh fizičnega. No, zdaj pa se mi zdi, da bi kar najrajš letela, ampak se še malo nazaj držim, ker vseeno še nisem čist okrevala. In zaradi tega sem želela najprej svojo izkušnjo povedati, kako se jaz počutim, in pa da ta podcast ni sponzoriran, ampak je v bistvu zdaj zunaj neka poplava informacij. Ampak še vedno je pa težko priti do tistih res kakovostnih. In jaz zaradi te svoje izkušnje in ker vem, kaj sem dala zdravstveno čez v zadnjih 2-3 letih, bi rada mogoče nekomu pomagala, da se pa vi boljš počutite, da vam ne bo treba čez vse to iti, kar sem šla jaz. Zato imam danes tukaj tudi doktorja, ki me je operiral, Gregor Hočevar je z mano, tako da Gregor živjo, jaz se že zelo veselim vseh vprašanj, kaj boš odgovoril. Zdaj vam mogoče za začetek povedati, kdaj si se pa ti navdušil nad biološkim zobozdravstvom, kako si sploh prišel do tega? Ja, v bistvu sem se jaz navdušil, rekel, tamle dobrih 10 let nazaj, oziroma začelo se je vse skupaj zelo tako počasi, začelo se je z amalgamom dogajati, to se pravi s srebrnimi plombami.
še ko sem delal v zdravstvenem domu, v Škofji Loki prej, me je začelo v osnovi motiti, da bašemo, po domače povedano, tisto kovinsko zadevo noter v zob in da je bilo treba tok zoba v bistvu odbrusiti. In to me je nekako začelo motiti. In sem potem še pred tem, ko sem vedel, da je živo srebro na nek način tudi strupeno, sem začel nekako bolj jeti v smer ne toliko škode delati, ne toliko zob sesut, in sem začel bolj delati pač take hujše, dobre, bele plombe. In tako se je nekako začelo, no. Šele kasneje, mogoče 2-3 leta zatem, sem pa zvedel oziroma nekako razmišljal v tej smeri, da pa živo srebro tudi ni nekako najbolj zdravo. In tako nekako se je ta moja pot začela. S tem, da je bil tukaj pritisk pacientov, nekako sem dobival take paciente, ki niso hoteli imeti srebrnih plomb in so me potem nekako porivali, da sem bil prisiljen iskati tudi neke alternative. Še en tak push je bil pa pravzaprav, ko so začeli pacienti hoditi do mene in niso hoteli imeti oziroma niso smeli imeti zaradi raznih kovinskih alergij, pač teh titanskih kovinskih implantatov. Takrat sem jaz delal še z enim kirurgom, on je vstavljal implantate, te kovinske titanske, jaz sem potem delal čez krone. No, in sem ga vprašal, sem rekel, poslušaj, pacienti bi radi imeli tudi keramiko, nekaj boljšega, bi midva šla v to. In to je bilo recimo 12-13 let nazaj, in je rekel, ne, veš kaj, to nekako je premalo raziskano, to ne vem še, kako je s tem. In nekako ni hotel tega delati. Pacienti so pa hoteli to imeti. In nekako sem jaz potem sam šel na to pot. Najprej sem šel do enega kolega starejšega v München, sem tam veliko asistiral, sem videl, kako to biološko zobozdravstvo nekako izgleda, in potem sem preko njega pa prišel do, bom rekel, pionirja keramičnih implantatov, to je bil dr. Volz Ulrich, ki je pa delal takrat v Nemčiji, v Bodenskem jezeru. No, in sem šel polet tja, to je bilo 2013. In tam so se mi pa nekako čisto odprla ta vrata biološkega zobozdravstva, ker sem videl, kaj on tam vse dela. In to je bilo praktično, me je to toliko zadel, da sem rekel, wow, to je to v bistvu. Keramični implantati z vsem konceptom, ki ga tudi pri tebi smo izvedli, sem jaz nekako tam videl in me je kar strela zadela. Tako da takrat sem delal še v zdravstvenem domu. No, in ko sem prišel tisto poletje domov, zdaj jaz sem tako, čim me nekaj potegne, je akcija, potem se stvari premaknejo. Tukaj sva si podobna. No, vidiš. No, in ko sem potem prišel nazaj, enostavno sem rekel, moram tudi priznati, da me je v bistvu tisto zobozdravstvo, ki sem ga takrat delal, že kakšnih 16-17 let, me je kar že začel malo dolgočasiti, ker tudi ni bilo nekih premikov, v bistvu sem bil kot nek mehankar, ki sem popravljal pač usta, luknje pri pacientih. In s tem nekako so se mi pa res odprla čisto nova vrata. Ni šlo samo za keramične implantate, za bele plombe, ampak še vse, kar je tukaj zraven. To se pravi vitamini, minerali, podpora telesa, povezava zob z telesom, skratka vse to v paketu. No, in takrat sem videl, da nekako me je uno stanje nekako omejevalo tam, kjer sem delal, in sem zelo na vrat na nos iskal neko parcelo, nek objekt, kamor se bom preselil iz zdravstvenega doma, in sem potem 2014-2015 kupil tle v Retečah, tukaj, kjer smo zdaj, kjer tole tudi snemamo, kupil parcelo, vzel kredite, postavil hišo, v bistvu iz lesa, biološko tudi v tem duhu, in nekako sem hotel skreirati nek pač prostor, kjer se bojo pacienti potem počutili, da pridajo nekako na obisk, ne pa, da pridajo v bistvu na nek poseg. No. Tako, to se je vse zelo hitro zgodilo. 2016 smo postavili potem objekt, 2017 maja smo začeli tle že delati s tem kompletno novim konceptom, to se pravi s konceptom biološkega zobozdravstva. In to je nekako, se pravi, začel se tako majhen živim srebrom in iz tega je ratala potem čisto neka nova filozofija, ki jo pa zdaj tukaj že od 2017 izvajamo.
Okay, saj do živega srebra se bova še vrnila, ampak najprej Okej. si velikokrat omenil koncept biološkega zobozdravstva. Ja. Kaj pa je sploh razlika med biološkim zobozdravstvom pa med navadnim? Da si bodo ljudje lažje predstavljali. Zdaj je tako, saj vsi vejo najbrž poslušalci, kaj se pri zobozdravniku dogaja, pač greš kaj, odpreš usta, ti pogleda usta, vidi, tam imaš kakšne luknjice, se te luknjice poplombira, kakorkoli, manjkajoče zobe nadomesti in to je to. Tudi to sem jaz prej delal 20 let na nek način. Z biološkim zobozdravstvom se pa nadgradi to delo. To pomeni, da mi vključimo ustni votlini še celo telo. To je nekako, bom rekel, neka nadgradnja klasičnega zobozdravstva. S tem, da mi se vtaknemo v imunski sistem pacienta, zanima nas, kako je z vitamini, minerali, mikroelementi, to se pravi, zmerimo D-vitamin, zmerimo razmerje omega-3, omega-6, omega-3 indeks in tako naprej. Zato, ker vemo, da usta niso tam nekje daleč stran ločena od telesa, ampak da so usta, ustna votlina, da je odvisna od stanja telesa. To je nekako bistvo. Potem naslednja zadeva, ki jo pri biološkem zobozdravstvu tudi zelo poudarjamo, je pa uporaba biokompatibilnih materialov. To se pravi, ena zadeva je, da v zdravljenje vključimo celo telo, druga zadeva je pa, da uporabljamo v bistvu biokompatibilne materiale. To pomeni, da ne uporabljamo več kovinskih nadomestkov, to se pravi amalgama, živega srebra, raznih kovinskih zatičkov. To nekako probamo tudi iz pacienta odstraniti in potem mu nadomestiti vse, kar mu na nek način manjka, z biokompatibilnimi materiali. To se pravi keramika, keramični implantati, polnokeramične krone, skratka v tem kontekstu peljemo celotno zdravljenje. Okay. Zdaj smo obdelali teorijo, zdaj pa greva k praksi. Pri meni je bilo treba narediti kar nekaj prakse. Jaz sem prišla k vam z mrtvimi zobmi, torej z 8 mrtvimi zobmi, ki so bili pozdravljeni. Zdaj, kaj pomeni pozdravljeni, boš ti povedal, a ne? Ja. V bistvu gre za to, da mi sicer zobozdravniki tudi v takem primeru, tako kot je bilo pri tebi, si imela pač 8 zob, pri katerih so ti odstranili žile, živce in potem so se te zobje pač napolnili z nekim materialom in mi rečemo takemu zobu, da je načeloma pozdravljen. Za tak zob vsakič si mogla kar večkrat iti na poseg, najbrž tudi ni bilo najbolj prijetno. Ne, to je najbolj grozna stvar. Ja, tako da in načeloma pač v sklopu biološkega zobozdravstva tudi gledamo take zobe. V bistvu mi govorimo, da so taki zobje pač kot neki shod v sili na nek način. Jaz tudi temu rečem pri pacientih, da je šlo nekaj narobe, da smo nek moment zamudili. Mi gledamo tako na človeka in tudi na ustno votlino, sploh pa na zobe, kot na neke organe. Vsak zob je organ za sebe, ima noter žile, živce, limfo, imunski sistem, tako kot ledvica, jetra, tako kot smo mi pač nekako narejeni po naravni poti in mi probamo tak zob živ ohraniti na vsak način. Lahko se pa seveda zgodi, da imaš kdaj kakšno poškodbo, padeš, se poškoduješ, zob odmre in v takem primeru mi izčistimo vse, kar je bilo živega iz zoba ven in ga nekako zapolnimo. In pač povemo pacientu, da je tak zob zdaj brez življenja na nek način in da ga je treba opazovati. To se pravi, treba je opazovati, kaj bo zdaj telo s takim zobom naredil. Ker telo ve, da je to na nek način tujk. To se pravi, vsak organ, ki ni priklopljen na žile, to se pravi, nima krvne oskrbe, je na nek način mrtev. To je dejstvo. Je pa tako, da imajo lahko nekateri ljudje tudi po neki takih zob v ustih in so zdravi, jim nič ni, telo na nek način to tolerira, kompenzira. V tvojem primeru je pač telo po vseh teh letih odreagiralo na take zobe, imela si tudi določene granulome, določena vnetja in to pa ni okej, ne? In tudi, če imaš še zraven neko simptomatiko, to se pravi, da se ti nekaj začne dogajati, karkoli, mogoče kaj sklepi s počutjem,
manj energije, migrene, glavoboli, mogoče izpadanje las, karkoli, čim je neka simptomatika prisotna, potem je potrebno pomisliti tudi na take zobe. In potem naredimo dodatno diagnostiko, tridimenzionalno slikanje rentgensko, tako imenovano CBCT slikanje, in tam se pa vidi potem patologija okrog takih pozdravljenih v bistvu zob. In takrat je seveda pa potrebno ukrepati. Mogoče se zdaj v praksi, da se je majhen začel pozabljati na gledanje stanja okrog takih zob, ampak jaz se spomnim še, ko sem jaz to študiral, to se pravi na fakulteti, so nam tudi predavali in so nas opozarjali, če imamo mi okrog takih zob neko vnetje, nek granulom, da potem recimo konkretno nek kardiolog tazga pacienta ne bo operiral, zato ker ta granulom, to vnetje predstavlja žarišče. Samo kaj pa rečeš na to, ker recimo jaz sem jih zdaj zdravila več kot 10 let nazaj, ker pri meni je bilo to tako, da sem je vnel en in potem nekako se je zgodilo neko po mojem sistemsko vnetje telesa in so odmirali še drugi zraven, ker so mi odmirali samo te zadnji, ne. Kaj pa komentiraš to, ker veliko zobozdravnikov pa reče, da je boljše obdržati te mrtve zobe v ustih, a ne, ker so tvoji, kot pa jih dati ven, a ne? Zdaj, spet odvisno, bom rekel tako, v osnovi vemo, da telo na vsako neko tujo stvar, načeloma na vsako neko vneto mrtvo stvar odreagira. Zdaj, in tak zob predstavlja na nek način lahko, potem, ko je nekaj časa v ustih, neko žarišče. In tukaj bi jaz gledal na to kar z dosti rezerve, oziroma v bistvu bom tako rekel, no, po mojih izkušnjah, tudi jaz sem dal to isto čez kot tiste in da so meni 2 zoba taka odstranili, ampak sem mogel iti v Švico in sem se tudi potem boljš počutil. Jaz sem pri sebi videl, da mi je na nek način tak vnet zob že povzročal neko škodo. Zdaj, določeni ljudje nimajo nobenih težav s takimi zobmi, živijo normalno, tudi po 80-90 let, so zdravi, ok, tam zgleda, da telo, da je to nekako shendlal, po domače povedano, toleriral ali kakorkoli. Čedalje več ljudi pa ima dejansko neke zdravstvene težave, bodisi avtoimune zgodbe, kronične zgodbe, lahko tudi neki tumori se pojavljajo po telesu in v takem primeru je pa treba posumiti tudi na take zobe. So tudi statistične raziskave, to se pravi vse, kar mi delamo pri nas na naši kliniki, ima neke znanstvene podlage in zato imamo tudi tukaj povsod neke QR kode z znanstvenimi študijami, tako da se lahko to skenira, si pacienti lahko to preberejo. To se pravi, tukaj ni nič rekla, kazala, da smo se mi to zmislili samo zato, da hočemo implantate prodajati, ampak dejansko so tukaj tudi znanstvene študije, ki kažejo, da taki zobje lahko tudi so vključeni v določene zgodbe po telesu. Ja, se zanimivo je, ker recimo, jaz zdaj ne rabim nobenih študij, da mi dokažejo, zakaj se jaz boljš počutim. Ker recimo videla sem tudi pri bivši cimri, ki je dobila Hashimoto, ki bi imela cel brz zatečen in potem, ko je šla dati ven vse te plombe in vsa vnetja, sprav stare, črne plombe smo jim včasih rekli, ona ni bila več zabuhla, recimo. Sej ti v bistvu že telo samo pove, sploh ne rabiš nekih študij, kar zdaj jaz vidim, prej nisem, dokler nisem tega začela raziskovati. Treba je tudi omeniti, jasno, v bistvu vse take, bom rekel, take vede, kakor je zobozdravstvo ali pa medicina, rabijo za neke nove premike, za neke nove stvari, da se vgradijo v sistem, rabijo en kup enih študij, rabi se en kup enega časa, da se mogoče kaj spremeni. In moramo vedeti, da recimo živo srebro se uporablja že skoraj 200 let. To se pravi, pred 200 leti je nekdo s takratno tehnologijo začel ustavljati te živo srebrne plombe. In jasno se v teh 200 letih tehnologija razvila, svedri so manjši, vse bolj šlo v minimalno invazivno smer in je greh načeloma še po tisti tehnologiji ustavljati srebrne plombe in sesut ful zoba za to. Na srečo je zdaj s 1.1.2025 tudi prišla direktiva iz Bruslja, da so živo srebrne plombe na nek način prepovedane, končno. Ampak je rabil nekaj časa. Zdaj, kar se tiče pač teh vnetih, odmrlih zob, mogoče bo tudi enkrat prišel čas, če bo prišel čas,
da se bomo učili, da je treba biti kritičen do takih zob in da se pacientu razloži, da se pacientu pove, da to ni pozdravljen zob na nek način, ampak da gre za zob, ki ga mi kot konzerviranega pustimo v ustih. In ga je treba spremljati in ugotavljati, kako bo telo na to odreagiralo. To je bistveno, no? Čistko. Ja, ampak recimo pri meni sva tudi videla, meni so se zobe lomili po spisku in to so se mi lomili samo tisti, ki so bili mrtvi, ali mi je šel čist na pol, ali se je malo odkrušil in recimo za tega, ki je načeloma na CBCT-ju najmanj vneti kazal, za prvega se je najbolj drobil, ker je bil že najbolj porozen, tako da se tudi na slikah vse ne vidi načeloma. Ne, seveda, zato je treba pregledati v ustih pacienta, zato je treba ortopan narediti, je treba CBCT sliko narediti, treba je vzeti celotno anamnezo pacienta, se z njim pogovoriti, kaj se mu dogaja, kje se dogaja. Tudi si rekla, da bo še omenila te meridiane, ki je tam le gor slika. Skratka, povezava zob z določenimi organi, določene skupine zob so povezane z določenimi organi. In če imamo mi v nekem organu neko težavo, je treba lahko pomisliti, da je tudi ta zob udeležen v tej celotni zgodbi. Tako da jaz sem videl, da se zdaj v zadnjih nekaj letih, ali pa v zadnjih 10 letih se ful na novo tudi učim enih stvari, delač od tega, da bi jaz že po faksu vse znal, pač skozi se učimo in nekako sem vesel za vsako novo informacijo, ki jo dobim iz teh mojih krogov in enostavno si ne delam utvar, da pa jaz tem, ker sem faks naredil, da pa vse vem in to je to. Mislim, takrat sem ugotovil, oziroma zdaj sem ugotovil, da zelo malo vem, da je telo zelo ena taka fino bitje, kompleksna zadeva, ki sam po sebi točno ve, kaj mora narediti. To se pravi, če se mi urežemo, ne rabiš ti gledati to rano in govoriti telesu, kaj naj naredi, da se bo to zacelil. Ampak lahko to odmisliš in telo bo zacelilo to, brez da bi ti sploh pomislila na to. In telo ve, kaj mora narediti. Problem je pa, in to je tudi, kar sem se v sklopu biološkega zobozdravstva naučil, problem je pa, da mi nismo več toliko fit, kakor bi mogli biti, kar se tiče vitaminov, mineralov, mikroelementov. Večina ljudi je podhranjenih z D-vitaminom, mi to merimo pri nas vsak dan. Večina ljudi je izčrpanih, iztrošenih, zaradi narave dela, zaradi sevanja, en kup enega stresa je. In telo, ki je v takem deficitu, potem se še športom ukvarjamo, ker je to zdravo, se še dodatno izčrpavamo. Telo ne more več kvalitetno in dobro funkcionirati. In kar mi delamo, to se pravi, poleg tega, da nekako ustno votlino čistimo, je, da probamo ljudi tudi še s tem znanjem, ki ga imamo, še jim pomagati, da, kakor jaz rečem, dostkrat, da bazene napolnimo, to se pravi, dodamo vitamine, minerale, mikroelemente in to začnemo že pred posegom, v mesecih prej. In potem že ljudje, ki pridejo na kakšne kontrole ali pa na čiščenje kamna, pravijo, da se ful boljš počutijo, da imajo več energije, da boljš spijo. In ko imaš ti pacienta na nek način pripravljenega, je tisto, kar pa v ustih naredimo, samo še pika na i. In ti tudi tvoje okrevanje, to se pravi, spulila sva 5 zob, dala 5 implantatov takoj noter in ti si bila že po parih dneh, si bila čisto ok, ne? Ja, to mi je bilo noro. Pa še eno stvar bi omenila, kar mi je bila res neverjetna stvar operacije. Recimo, jaz sem imela tukaj 4, 5, 6 mrtve in ko si ti meni štirico izpulil, se je meni odprl sinus. Ker jaz imam v bistvu oba sinusa že ne vem koliko let zamašena, jaz to sploh nisem vedela, jaz sem samo vedela, da imam skozi zamašen nos, ampak nisem vedela zakaj, kako. In zdaj recimo je ful hecno, ker jaz imam tukaj še vedno 4 pa 5 mrtvo, in zdaj imam jaz to stran odprto in iz te strani mi ne teče več, ko se mi temperatura zamenja v zraku, to imam pa še vedno zaprto in se pravi, ko grem ven, pa sem prej bila recimo na toplem zraku, se meni tukaj spusti, tukaj pa ne več. Tako noro, kako je v bistvu vse skupaj v telesu povezano. Točno to. In mi vemo v osnovi, da taka vnetja iz ustne votline, lahko so to vnetja ob dlesni, lahko so to vnetja ob takih odmrlih zobeh, tam imamo en kup enih bakterij in bolj, ko te bakterije plezajo po zobu noter, to se pravi v teh koreninskih kanalčkih, manj je kisika, bolj hude ratujejo. In te bakterije so tam, to se pravi, te bakterije povzročajo neka vnetja. Dostkrat ljudje sploh ne vejo, da imajo ta vnetja,
zato se uporablja v tujini izraz po angleško recimo silent inflammation, kot neka tiha vnetja. In te bakterije tudi lahko plezajo v naše možgane. Temu se reče aksonalni transport. To se pravi, po teh aksonih, po teh živčnih vejicah plezajo bakterije in grejo v možgane. In so tudi študije, ki kažejo, da te bakterije sodelujejo pri nalaganju plaka v možganih, kar pomeni plak, Alzheimerjeva bolezen. Skratka, usta so obremenjena usta, vneta obzobna tkiva in tudi vneti zobje so praktično tudi po mnenju Svetovne zdravstvene organizacije so udeležena v več kot 50% pri nekih zgodbah po telesu. To se pravi, še enkrat, kronični problemi, avtoimuni problemi, neke novotvorbe, tumori, raki. Skratka, telo začne, recimo v smislu avtoimunega obolenja, telo začne sam sebe napadati, ker ima vseb neka vnetja, neka žarišča in začne sam sebe napadati. In potem lahko na tak način pride do mehanizma avtoimunega obolenja. Potem pa, če napade živčne celice, lahko nastane multipla skleroza, če mišične fibromialgija in tako naprej. Ja, če napade sklepe, so lahko to razni revmatoidni artritisi, revmatična obolenja in tako naprej. Skratka, kar mi z biološkim zobozdravstvom samo probamo nekako spet na plano spraviti, je to znanje oziroma povezave zob s celotnim telesom. To, kar smo se v bistvu vsi na fakulteti tudi že učili, ampak smo potem tekom dela nekako je to šlo v stran, smo pozabili. Deva povedati celoten potek operacije, še preden sem prišla na stol, kako v bistvu po biološkem zobozdravstvu en tak poseg, kot je bil pri meni, zgleda. Kaj je začetek? Zdaj, omenila sva vitamine, jaz sem prišla sem na pregled, sem prinesla 3D sliko, sva pogledala, sva videla, da imava 4 že res huda žarišča, čeprav pol sva videla, da je bil tudi pri 5. velik problem, in dobila sem vitamine. Zdaj boš razložil ta protokol, na kaj moramo biti pozorni, še preden gremo na operacijo, kako lahko v bistvu pripravimo telo, da ne bo zdaj nekdo mislil, joj, zdaj bom pa kar vse zobe spulil, pa bo v redu, a ne? Mislim, tako je, no, kot prvo nekako moraš ti dozoreti, da dejansko se nekaj dogaja in moraš se ti nekako pripraviti sama pri sebi, da pa je res, da se res nekaj dogaja. Saj tudi pri tebi to ni bilo čez noč, ti si dobila informacije. Jaz sem 5 mesecev raziskovala. Tako, in lani, ko smo imeli aprila v Cankarjevem domu tisti dogodek, je mogoče bila neka pika na i, da si ti videla, da pa mogoče je pa res nekaj iz ust, kar tebe pač slabi, karkoli se že pri tebi dogajalo. No, tako da to je bistveno in moram reči, da zdaj tle smo od recimo spomladi 2017, to bo zdaj 8 let. V Sloveniji vse majhen bolj počasi traja. Mi šele zdaj, oziroma mogoče zadnjih 2-3 leta, da prihajajo pacienti, ki že točno vejo, kaj jih moti. To se pravi, nam niti ni treba več toliko zaveščati, toliko govoriti o tem, kaj mi delamo. Imamo Instagrame, probamo prek socialnih omrežij že to filozofijo nekako med ljudi širiti. In moram reči, da nekako že ljudje pridejo sem z neko željo, ki imajo že sami nek notranji feeling, notranji občutek, da pa kakšen zob, da ni ok in da jih moti. Tako da to me ful veseli, no. Drugače pa ja, začnemo z ortopanom, potem gremo v tridimenzionalno slikanje, to se pravi CBCT slikanje, tam točno vidimo, če so kje prisotna kakšna vnetna žarišča, koliko so velika. Potem zmerimo vitamin D3 takoj, tudi če omega 3 smo zdaj dodali. Skratka, in potem nekako pacientu predstavimo, kaj bi mi po naših smernicah naredili. In dostkrat je to tudi nekako njihov feeling že od pacientov. Točno dostkrat rečejo, ja, Madonna, res sem imel nek čuden občutek, ta zob bi si ga najraje sam spulil. Ampak nekako so me kar še prepričevali, ga ohranim noter, tako, ne, v tem smislu. Tako da mi potem dejansko samo še potrdimo pač njihovo nekako ugotovitev in potem pripravimo tazga pacienta. Ponavadi so vsi v nekem pomanjkanju D-vitamina. Mi imamo določene metode, kako na varen način, to se pravi z določenimi paketi, kompleti, z določenimi kurami,
dvignemo D-vitamin. To se pravi, ne gre samo za D-vitamin, gre za kontrolirano, varno dvigovanje D3, K2, magnezij, C in tako naprej. To gre za tako kompleksno biokemično dvigovanje na nek način. Bi bilo narobe, če bi rekli, pejte zdaj domov pa spite liter D-vitamina na dan. Ni okej. Skratka, mora biti varno, kontrolirano in mi smo sposobni, to delamo že 10 let, nekega pacienta pripeljati v dobrih 2 mesecih iz neke relativno nizke vrednosti v dobro vrednost. In ko je človek na tak način pripravljen, potem se lahko mi lotimo dela. Ja, dva sva se dobila novembra, jaz sem pa potem februarja prišla na posvet. Dobro, ampak ti si že prej tudi dodajala, nisi bila lihuno, da nisi nič jedla, ampak si dodajala določene zadeve, kar se mi zdi v današnjih časih spet nujno. No? Če hočemo dobro funkcionirati, ker tako moj hobi je še ukvarjanje z raznimi heki za dolgoživost, tako sem kar malo mahna na to in to se mi je vse odprlo v bistvu z biološkim zobozdravstvom. No? Tako čist neko novo področje, kako hrana vpliva na nas, kako zdrav način življenja vpliva na nas, predvsem še enkrat hrana. No? Tako da mi se zdaj tudi igramo malo z merjenjem glukoze, to se pravi dajemo za 14 dni določen čip lahko na pacienta, on dobi app in potem gleda, ko je določeno hrano, kaj se z njegovim cukrom v krvi dogaja, kar se mi zdi tudi fenomenalno. Lahko bi se preprečaš razne sladkorne bolezni. Točno tako, recimo zdravnik ti samo zjutraj na tešče pogleda glukozo, cukor, in če ga imaš okrog 5, nizkega, si okej. Znano je pa, da okrog 80% potem prediabetičnih stanj in diabetičnih stanj pa nastane zaradi nepravilnega prehranjevanja. To se pravi, zgodba se začne šele takrat, ko začne človek v sebe nekaj dajati. No, recimo, to je en izmed takih hekov, pa še kakšni so, ampak bistveno je, da je hrana v zdajšnjih časih bistveno bolj, bom rekel, iztrošena, izčrpana, zemlja je iztrošena, mi ne dobimo več toliko mineralov, vitaminov, mikroelementov iz hrane, kot smo jo 50 let nazaj dobili. To so tudi študije, koliko ima zdaj nek jabček magnezija v primerjavi s 50 leti nazaj, ki si ga z drevesa utrgal dol. Tako da to niso iluzije in tle moramo odpreti oči in reči, je bemti, ne. Res, tudi če najbolj zdravo biološko jem, nekako se izčrpavam na nek način. No? Konec koncev se to vidi v krvi. Ne govorimo na pamet, tudi jaz nikoli nisem na pamet jemala enih stvari. Jaz sem si pač redno, odkar sem se tako slabo začela počutiti, sem si redno merila krvno sliko. Se mi zdi, da je to ful pomembno, ko pa ljudje kar začnejo ene stvari jemati na pamet. Jaz sem se po posvetu zdravnico, po pregledu krvne slike, sem se šele odločila, da sem začela. Ok, D-vitamin sem itak vedela, da imam nizkega, to sem jemala brez nekega vedenja hudega. Ampak vsa ostala dopolnila, to pa se mi zdi zelo pomembno tudi povedati, da je treba stvari meriti, ne pa kar dodajati. Točno tako. Mora imeti rep pa glavo, moramo paziti, da z določenimi stvarmi ne pretiravamo, ker potem lahko tudi kaj negativnega načeloma izzovemo, ne bi radi pretiravali z določenimi stvarmi, ampak se pravim, to, kar mi tukaj delamo v nekih varnih okvirih in to ne delamo od včeraj, delamo že 10 let in stvari merimo in vidimo, da funkcionirajo. Ok, zdaj sva to prvo fazo obdelala, torej sem prišla na pregled, videli smo, kaj je treba narediti, naredili smo nek plan zdravljenja, jaz sem se recimo odločila, da bom šla stran po stran, torej da smo naredili desno, potem imamo čez cirka 5 mesecev še levo, ko se mi to zaceli in potem operacija. Kako to zgleda, kakšna je razlika med recimo prejšnjim načinom izdelave oziroma operiranja implantatov in kakšen način delate pa tukaj? Dobro, tukaj je treba poudariti, da mi, ker se gremo biološko zobozdravstvo in kot sem prej omenil, gledamo na ustavljanje biokompatibilnih materialov. Za nas, oziroma rekel za nas nekako titanski kovinski implantati pač nekako niso najboljša rešitev. In zato smo že pred 11 leti, tako kot sem prej govoril, da sem mogel nekaj za paciente pripeljati nekako sem v Slovenijo, smo začeli takrat s keramičnimi implantati. In zdaj imamo že za sabo 11 let, kar nekaj tisoče ustavljenih keramičnih implantatov. Smo se tudi določene stvari že naučili in vidimo, da stvari pač funkcionirajo. Velika razlika
Pri vstavljanju keramičnih implantatov je, da jih v večini primerov vstavimo že takoj, ko zob spulimo. To se pravi, jaz nekje na leto vstavim 300-400 implantatov, večina, 95% jih vstavim tako kot pri tebi, to se pravi, zobje grejo ven, rana se ščist, določen postopek je in potem se takoj vstavi keramični implantat in v bistvu telo dobesedno preraste ta implantat. Na ta način se izognemo, da bi izgubili kaj tkiva, da bi izgubili kaj kosti, pa da bi izgubili kaj tudi mehkega tkiva. Sploh, če to delamo od spredi, recimo enke, dvojke, v bistvu je to še toliko bolj pomembno, zato ker hočemo imeti na koncu en lep zob. Če mi zob spulimo, vemo, da telo nekako to rano posuši, skrč, zato ker zoba ni več in telo skrč potem to kost, zato da ne bi po nepotrebnem trošil energije za ta del kosti, ki nima več funkcije. To je tudi telo ful brihtno. Če pa mi takoj, ko spulimo zob, damo noter recimo keramičen implantat, bo pa telo se naslonilo na nek način na ta šravf in ne bomo izgubili praktično nič, bom rekel, višine, volumna. Mogoče majhen volumna že, ampak višine v glavnem ne, ker imamo že naštudirano tudi tehniko, tehnologijo, kako lahko to lepo naredimo. Veliko imamo v bistvu sprednjih zob, ki so za paciente še toliko bolj delikatni, jasno, ker gre za fronto. Jaz sem tudi nekaj pred leti pogruntal, nekaj na nek način razvil, eno tehniko za sprednje zobe in imamo veliko sprednjih zob in so rezultati res, naš cilj je, da naredimo potem lepši rezultat, kakor je bilo pa izhodiščno stanje. In to imamo dokumentirano, fotkano, tudi to jaz predavam po Evropi in tudi po svetu, prav to tehniko in je nekako to neka nova šola, to se pravi ta takojšnja implantacija, mi temu rečemo. Ne? Stara šola je bila zob spult, počakati par mesecev, potem vstaviti implantat. Tudi tako sem jaz včasih še s titanom delal. Nova šola s keramičnimi implantati je pa, da to naredimo v isti fazi. In to je tudi vsakemu človeku ful super, zato ker ga samo enkrat matramo. Ne? In mi bomo imeli že pri tebi čez 5 mesecev, bomo imeli tle že gor krone lepe in bo nekje v pol leta od puljenja boš ti že fertik. Pričemer smo takrat, ko sem jaz 20 let nazaj delal še s titanom, bi pa čez pol leta šele štartali z implantati. To pomeni spult, potem ti nosiš neko protezco ali nekaj imaš začasno not pol leta, ko čakamo, da se vse skupaj zaceli. Potem je treba novo operacijo, injekcijo, rezati, luknje vrtati. In potem dati implantate not in spet čaka 3 mesece, 4 mesece in potem dati krone gor. Tako da, ja, ampak to je nekak razvoj. Ne rečem, da je bilo tisto narobe, takrat se je tako delalo, zdaj se pa lahko tudi drugače dela. No? Se to je bil en glavnih razlogov, zakaj sem se jaz za vas poleg res dobrih priporočil odločila, ker preden sem se odločila za samo operacijo, ker to je res prvič je velik poseg v telo, drugič je velik finančni zalogaj in vse skupaj in sem se pozanimala po različnih zobozdravnikih, ampak načeloma bi lahko več, ja seveda, jaz se vedno pozanimam preveč. Zaradi tega, ker mi je res pomembno, da zberem najboljšo opcijo. Jaz sem nekako že ko sem recimo te poslušala v Cankarjevem domu, sem že začutila, da si pač želim iti do tebe, zato ker sem nekako celo tvojo filozofijo najbolj začutila. Ampak se mi zdi pa vseeno pomembno, da se kot potrošniki pač pozanimamo, da vidimo, kako se drugje dela, ampak kar me je tukaj recimo prepričali, je res to celostno obravnava telesa, da ste gledali in vitamine, da ste gledali moje psihofizično stanje. Jaz sem recimo bila tudi psihično ful dobro pripravljena na operacijo, ker sem vedela, da mi bo boljš po tem, ker drugih razlogov ni moglo več biti po tem, ko sem vse vitamine in vse druge stvari poštimala. Ne? Tako da se mi zdi to ena taka res dobra tehnika, sploh tudi za une, ki si recimo, ne vem, smo samostojni podjetniki si ne moreš privoščiti, zdaj bom na bolniški, pa pol bom še enkrat na bolniški, pa še pol bom na bolniški in je to polhane bolniške. In v bistvu za tiste, ki pač radi delamo, veliko delamo, smo v akciji, je to ena taka ful dobra stvar, ker jaz sem se res bala, kako bo po operaciji, ker prvi dnevi kar boli, si utečen, ne moreš čisto dobro spati, pa tako. Ampak noro je, da že po enem tednu, če je telo dobro pripravljeno, se pa v bistvu vse lepo zaceli, takoj smo dali potem šive ven, nobenih krvavitev, nobenih težav, če pač slediš navodilom, tako da noro, kaj je danes že vse mogoče. Tako, sej to je tudi, večinoma so ljudje, to vidimo dnevno,
za mene je to nekaj čisto vsakdanjega, pa spulim lahko tudi 8-10 zob naenkrat, pa vstavim 6, 7, 8 implantatov, tudi pri starejših ljudeh. In če so dobro pripravljeni, vse poteka brez, tako kot pri tebi, brez nekih zapletov. Ne. Ampak moram vedno znova se nekako postaviti v vlogo tistega človeka, ki pride k meni in njega je načeloma že strah, ne vem, 2 zoba spult. Tako, ne. Ampak jaz jim potem tudi tako razložim, ko vidimo, da gre za 2 vneta zoba, jih že prej nekako psihološko oziroma jim probam predstaviti, da to predstavlja problem za njega. Že itak sam tudi majhen slud, da to ni najboljš, no in ko mu jaz potem še pokažem to vnetje, povem, da gre za to, da je pač potrebno take zobe odstraniti, se nekako že naštelajo na nek način in že ta pristop je ful pomemben. Tako da tukaj moram reči, da mi nobenega ne silimo v puljenje zob in vstavljanje implantatov. Imamo tudi kakšne paciente, ki pridejo na prvi pregled, pa imajo kar nekaj takih mrtvih zob, počutijo se v redu, zdravstveno so ok, če so oni ok, potem sem jaz tudi ok. Jaz sem rečem, da je treba spremljati in videti, kako bo na dolgi rok, čistko. Večinoma imamo pa take paciente, ki imajo neke težave, no, čistko. In tukaj mi potem s tem, ko več naenkrat naredimo, hitrejš pomagamo, ker je treba gledati, da bi imela neke vnete trne po telesu in prej, ko bomo mi rano ščistili, prej bo telo na nek način se razbremenil tega in zacelil. Ja, jaz bi se še enkrat odločila. Mi ne pulimo zdravih zob, pa mi ne matramo ljudi na nek način, pa ne vem, neko škodo delamo po telesu. Mi samo na nek način odstranjujemo tisto, kar bi že to telo samo po sebi rado dalo ven. To je nekako, mi smo samo eno orodje, ki pomagamo telesu, da se bo pozdravil. Tako No, bi lahko rekel, tukaj noter bom prav vstavila klip tega najbolj v bistvu obremenjenega zoba tukaj zadaj, ki imamo tako vnetje spodaj. Ja, Kaj sem jaz v bistvu imela v telesu in res, sej telo pol nekaj časa rab, da to sprocesira, da sploh dojame, da je to šlo ven. To sem videla pri sebi, ker prvi dnevi, a ne pa operaciji, si res slab. Ja. Ampak zdaj, mislim, jaz bi se še enkrat to odločila, pa tudi, če bi mogla spet trpeti. Ker Dobro, saj imaš še tako, ke drugo se pa- stran. Ja, sej. Ampak ne vem, kaj bo sploh, ko bo še ta šla ven. To bojo čist neki novi leveli energije, tako da komi čakam. Cool. Ampak res je noro, no, kaj v bistvu danes imamo že vse na voljo in je prav, da ljudje vejo, a ne? Ja. Ker jaz sem tudi raziskovala to zdaj res dolg časa in naključje me je pripeljalo do te informacije, da sem jaz poznala Nino pa Primoža, da smo se pogovarjali o tem. Ne, veliko ljudi pa je, ki ne ve, ker jaz sem tudi do zdaj zaupala pač svojim zobozdravnikom, hodila sem na privatno kliniko, zelo dobro kliniko, ki verjamem, da imajo sicer veliko znanja, ampak pač njen način delovanja je bil, da je boljš, da so moji zobje noter, dokler so lahko, a ne, spodaj se je pa pač dogajala štala. Sam zato sem Dobro. hotela to omeniti, a ne. Treba je reči, da v bistvu odkar imamo CBCT slike, ne, in to imamo zdaj, te slike imamo že kar nekaj časa in so dostopne, ni to sploh drago, to si lahko tudi pač, to se lahko naredi zelo hitro, tako slikanje. Veliko stvari vidimo, ki jih prej, ko smo imeli samo ortopane, to se pravi dvodimenzionalni imaging, niti nismo videli. Mogoče ti si predstavljaš ortopane, vidiš zobe not in lahko je bilo neko vnetje skrito za zobom in tega nisi tam videl in si pač jasno govoril, zakaj bi dajali tak zob ven, če ni nikjer nobenega vnetja vidnega. In zato mi pri vsakem pacientu, kjer posumimo na neko simptomatiko sumljivo, damo potem še 3D sliko delati, CBCT sliko delati in tam pa potem vidimo, kjer vsak tak zob lahko vrtimo okoli in okoli 360 stopinj in dostikrat najdemo dejansko neko skrito vnetje, ne, in mu to tudi potem predstavimo. Bova tudi tukaj noter dala klip, ki sva mojega gledala takoj po ja. operaciji, kjer se je lepo videlo, kje v bistvu so bile te črnine vnetja. Točno to. In zdaj, ko smo ravno pri tem, torej, evo, zdaj moj zadnji korak je, da potem, ko se to vse skupaj zaceli, dava gor krono. Ampak, ko sva gledala moje slike, 3D slike, sva videla tudi, da imam jaz v bistvu na področju, kjer so mi modrostne izpulali, vnetja. Zakaj pa pride do tega? Ja, dobro, to je pa spet zdaj čist neko novo področje, tudi za mene bilo. In sicer gre za tako imenovane kavitacije.
V bistvu tudi uradno, strokovno se temu reče kot FDOJ, to se pravi Fatty Degenerative Osteonecrosis of Jawbone, to je uraden naziv. Gre za neko, bom rekel, nekvalitetno zaceljeno kost. Mehanizem nastanka je pa tak, da če so se modrostni zobje odstranjevali recimo v neki adolescenci, ko je človek še rastel, potem je ponavadi vedno v nekem pomanjkanju, kar se tiče vitaminov, mineralov, mikroelementov, raste takrat telo, tudi v tistih letih prehrana, pa sploh vitamini, minerali niso v ospredju pri mulariji. No in če mi takrat tak zob, sploh pri nizkem D-vitaminu odstranimo, potem je lahko mehanizem tak, da se tam ne razvije kvalitetna kost in da nastane spet neko žarišče, ki potem čez leta lahko obremenjuje telo. Tako da odzunaj se veliko o tem piše, tudi ta diagnoza FDOJ je načeloma znana. Pri nas je to tudi tako, no. Ampak da se spet na srečo oziroma na CBCT sliki se da zmeriti gostoto v tem predelu in se potem vidi, a je tam kaj sumljivega ali ni. Spet ne delamo kar na pamet, ampak pogledamo. Tako da... Ful zanimivo je, da odkar sva si odstranili midve z mami modrostne zobe, ki tudi so povezani s srednjim ušesom, nama piska v ušesu. Lahko. In je tako nora spet povezava. Bomo videli, če se bo izboljšalo, ker dam to ven, v naslednji rundi bova to ščisla, pa bova posnela mogoče part 2. Ampak tako, no, spet ena taka zanimiva povezava s telesom, ki sva se z mami slučajno pogovarjali in sem bila tako, wow, ko sva gledali na tej sliki, ki jo bom spet dala gor na screen, kako se v bistvu osemke so povezane tudi z ušesom in kako v bistvu na levi strani, ker meni na desni recimo nič ne piska, pa meni minimalno, moja mamici pa je bolj, kakor mi razraga. Ampak tako, kakšne stvari, kako je telo res med sabo povezano in nič ni naključje v bistvu. Točno to, te predeli so povezani tudi s srčnim meridianom. Dostikrat so lahko prisotne kakšne palpitacije, recimo kakšne zgodbe z aritmijami, na to je tudi recimo treba pomisliti. Tako da imamo tudi kar nekaj pacientov, ki so se jim pol te zadeve uredile s tem, ko smo tak predel potem ščistili. No in kako mi to načeloma popravimo? Mi ta predel še enkrat ščistimo. To se pravi, odpremo ga, ščistimo ga, s tem, da prej pacienta po istem protokolu pripravimo oziroma pripeljemo do tega, da ima dovolj D-vitamina. To se pravi, jaz tako rečem, hiše ne moreš postaviti brez ceglov in če mi naredimo neke defekte s tem, ko zobe spulimo, pacientu odpremo veliko enih front, v smislu ran, in če hočemo, da se bo to vse zakostenelo nazaj, rabimo material, rabimo minerale in to je D-vitamin. Hišo postaviš, če imaš material, cegle, les, karkoli, in to rabiš. Pri nekomu, ki je pa že tako v nekem deficitu, sploh kar se D-vitamina tiče, pa ne moreš pričakovati, da bojo zadeve kvalitetno, kar se celjenja tiče, kvalitetno potekale. Potem se to najbrž tudi tako kot moje zdaj, ko smo jih delali čisti z ozonom. Tako, potem je pa cel postopek. V bistvu je treba uporabiti en tak kirurški ultrazvok, kjer se ta predel ščist, potem se ozon uporabi. Potem se isto v to luknjo noter vstavi membrane, ki jih dobimo iz krvi, to se pravi matične celice, rastni faktorji. Te membrane smo tudi pri okrog implantatov uporabili in potem se to napolne v to luknjo in se v bistvu zadevo zašije čez. In to je to. Super. Tako podoben postopek v bistvu. Podoben postopek, s tem, da jasno ne gre implantat not, ker ga tam odzad ne rabimo, ampak gre dejansko za čiščenje nekega žarišča na nek način. Ok, zdaj sva to obdelala, ampak večkrat sva omenila tudi vnetje dlesni oziroma bolezni dlesni. Zdaj, kako pa lahko nekdo doma ve, da ima težave z dlesnimi? Največkrat se pojavi neka krvavitev, recimo ob nitkanju, ob ščetkanju. To je nekako prvi tak signal, da nekaj ni ok. Kot začetek nekega gingivitisa, vnetja dlesni recimo. Tako da to je tak prvi signal. Dostikrat vidijo tudi kakšni pacienti, rečejo, imam pa malo drugačno barvo dlesni, taka bolj bordor, dečkasta je, tudi to je lahko znak enega vnetja. Se pa to potem potrdi pri pregledu.
Mi delamo v sklopu ustne higiene, tudi pregleda ustnih higienik dlesen, to se pravi zmer v bistvu globino žepkov, temu mi rečemo kot neke vrste sondiranje. To je zelo natančno, elektronsko to poteka in potem se ti izriše nek zemljevid in se točno že po tistem vidi, kje je lahko kakšen problem. In spet tudi tukaj mi dodajamo k klasičnemu zdravljenju pri takih parodontalnih obolenjih, dodajamo zraven še tudi podporo telesu. In tukaj vemo, da kot protivnetni dejavnik je pomembna omega-3, zato jo tudi pri nas merimo iz krvi omega-3 indeks in razmerje omega-3, omega-6. Omega-3 ful pomembna v smislu protivnetnega delovanja. In kakor vidimo zdaj, ko jo merimo že nekaj časa, imamo spet zaradi prehrane, ker se uporablja v prehrani zelo veliko rastlinskih olj, predelanih, rafiniranih olj, in imamo na splošno preveč omega-6. Mi omega-6 tudi rabimo, maščobno kislino, ampak ne v taki količini, kakor jo ima večina ljudi. To se pravi, omega-6 pa deluje provnetno. To se pravi, v populaciji imamo premalo omega-3, preveč omega-6 in to se da točno v laboratoriju določiti. Se pravi, mi vzamemo kri, pošljemo to v Nemčijo v roku tedna, 10 dni, dobi pa pacient domov pred sabo točen rezultat. In potem lahko delamo na tem. To se pravi, zmanjšujemo omega-6, dvigujemo omega-3. In s tem lahko bistveno vplivamo na dlesen, potem za dlesni ful pomemben vitamin C. To se ve, to se pravi, mornarji včasih, ki niso imeli vitamina C, so dobili skorbut, so jim zobje padali ven. Skratka, vitamin C preko sinteze kolagena in tako naprej. Mi smo živa bitja in ne smemo se samo zakaditi v pacienta in mu nekaj žokati po ustih, če je on dejansko podhranjen. Potem ne moramo računati na neko dobro sodelovanje telesa pri celjenju. Zato mi to komponento zraven dodajamo. To se pravi, ta klasičen sistem, ki ga nekako delamo, nadgradimo še za podporo telesa in so potem rezultati veliko boljši. Ja, se vidim na sebi, ko sem 2 tedna po operaciji takole, ker si nikoli nisem mislila. To je bistveno, to se pravi, da dodajamo še stvari zraven. Mi ne govorimo, da je prej bilo vse narobe, pa da samo mi zdaj vse prav delamo, ampak samo dodajamo stvari zraven. Itak, ne, pa se lahko pa mi pacienti sami vidimo, a ne, izboljšamo. Tako, in recimo bi si lahko kdo mislil, tok zob, hočeva razpul, vam potegne. Mislim, mene ni še noben pacient tožil v vseh teh letih. Jaz sem 97, ga sem začel delati, to se pravi, bo to zdaj 2027, bo 30 let. Nisem imel še nobene tožbe, skratka, mislim, vidim, da to, kar delamo, da je ok in da so, če so pacienti zadovoljni, je to. Lahko te kakšen fauš. Mislim, to itak poznamo, pri nas v Sloveniji je pač, sosedova Micka ponavadi največ škode naredi. Ampak mi vemo, jaz osebno vem, jaz sem na sebi vse to dal čez, zmeri vse, kar mi tukaj nudimo pacientom, sem jaz vse sprobal, vse stestiral in ne delamo nečesa, kar jaz nisem probal. To se pravi, jaz sem dal isto čez to, kad ti nisem imel toliko mrtvih zob, sem imel sem 2. In vem, kaj to pomeni. To se pravi, iz lastne izkušnje lahko to pacientom naprej tudi delimo. Tudi naše punce, ki jih je kar nekaj tukaj na recepciji, asistentke, imajo tudi že implantate, so šle čez ta proces in tudi one lahko potem svetujejo pacientom, oziroma ne svetujejo, iz lastne izkušnje povejo, kaj mi tukaj delamo. No. Ja, se to je bil glavni razlog. Vse se boljš počutijo, pri nobenemu praktično ni šlo na slabš, no? To je bistvo. Se to je bil glavni razlog, zakaj sem jaz to danes prav hotela posneti, ker se mi zdi, da je res toliko enih opcij v današnjih časih, ampak je pa malo ljudi, ki si sploh v Sloveniji upajo iti na neke nove tirnice, ker recimo jaz sem vso znanje, ki sem ga zdaj v teh 5 mesecih pridobila, večinoma dobila zunaj, ne. In potem, ko sem pač tuje biološke zdravnike poslušala, pa videla, da isto govorijo kot ti, pa njihove primere, ki jih je še toliko tisoč več, ne,
pol dejansko potegneš 1+1 in ti je jasno, a ne, če imaš neke kronične težave. Ampak sej, zato je super, da se lahko vsak za sebe odloči in da imamo informacije in da se govori o stvarih, ker več kot imamo informacij, več imamo potem tudi možnosti. Tako, točno to. Še ena stvar, ki si jo omenil, so pa amalgamske zalivke, torej plombe. Zdaj, kaj pa tukaj? Jaz jih, hvala Bogu, nikoli nisem imela. No, moja mama je bila zelo napredna, kar se tega tiče, in nam tega niti ni pustila dajati v usta, vedno nam je dala denar pri zobarju na koncesijo. Ne, reč belo, ker moja mama zelo veliko bere in se izobražuje. In hvala Bogu, pač jaz te izkušnje nimam, jo ima pa ona, in tudi zdaj, mislim, jih je že dala ven, seveda, ampak včasih jih je imela in sem brala tako noro veliko tem, preden te kaj vprašam, da tudi sama kaj vem. In sem brala, kako se v bistvu to lahko tudi in prek nosečnice na plod prenaša in tako razne stvari. Ja. Kako je to v bistvu zdravju škodljivo, zdaj vidimo po študijah. Ja, seveda. Mislim, meni se zdi, da v zdajšnjem času, da pa res je toliko enih informacij, ki kažejo na to, da pač te živosrebrne plombe, da je to za zgodovino. No. Kot prvo, v bistvu je za ko sem jaz začel na to gledati kritično, je potrebno preč zoba sesuti, zato da damo tako plombo noter, zato ker ta material ni kemično naliman na zob, ampak je samo nabasan noter v zob in moraš zmeri neko podvisno luknjo veliko zvrtati, da ta material zakajlaš noter. To je to. In tlej mene primarno so me začele te plombe motiti, čeprav sem jaz živim srebrom delal z lopato, še kot študent sem asistiral pri svojem stricu na Dunaju in sem delal že te srebrne plombe, v roki sem ga imel grozen. In sem se dal tudi testirati, ker enostavno me je žena nekako mi je odprla oči v tej smeri, da to ni ok, da jaz tudi toliko s tem delam. In sva se oba dala stestirati v Nemčiji in sva videla, da imam jaz 50-krat višjo vrednost kot ona. No. In takrat je veljalo, ker sem jaz to s kolegi drugimi se pogovarjal, so rekli, ja, pa sej tudi vsi pojemo tuno, pa ribe, pa tam dobimo živo srebro. Mi dva ženo sva takrat isto jedla in jaz sem imel 50-krat višjo vrednost. In takrat je pri meni tudi še ta komponenta prišla zraven, Madonna, ne? To pa res ni ok. No in sem takrat se začel na nek način razstrupljati. To je bilo 2009 do 2013, nekako sem pojedel po mojem cel šlepar klorela alg. Dobesedno vsak dan. In še zdaj je to moj repertoar, klorela alge so zakon, jaz jih pojem res ful. No in sem spet se dal testirati, to se pravi po 4 letih in se mi je ful znižala vrednost. Problem je v tem, ker, jaz sem to dnevno delal, pa vsak zobozdravnik je dnevno delal s tem, kaj ven vrtal stare plombe. Pacient je šel enkrat mu je zamenjal plombo in je šel, ampak mi smo pa to, pa asistentka, mi smo pa cel dan v tem okolju noter. Tukaj so nevarni hlapi, to se pravi, ko ti to plombo ven vrtaš. In za nas je še to toliko bolj nevarno na nek način, kot za paciente. No, ampak kot rečeno, zdaj nekako je tudi politika ali odločevalci so ugotovili, da je pa temu odklenkalo. In je načeloma tega konc. Čeprav je še nek moratorij v Sloveniji, neka bolj soft prehodna faza, ampak v končni fazi bo šlo to ven. Pričemer se edin bojim, ker bo zdaj strošek zamenjave in tudi potem ustavitve nove plombe bo padlo na zavarovalnico, to se pravi, bojo mogli zobozdravniki to brezplačno menjati. Bojim se samo, da bojo ljudje zdaj množično hodili si to menjati. Treba je pa vedeti, da ko se to vrta ven, da se takrat pa tega veliko sprosti. Dokler je to v ustih, se minimalno sprošča, se tudi ve koliko, nekdo, ki veliko v savno hodi, ki veliko grize, gre tega malo več ven, ampak načeloma se veliko tega sprosti, pa kot ti zobozdravnik to ven vrta. Obstajajo pa tudi protokoli, kakor varni protokoli, varni 100% nikoli ne moramo biti, ampak obstajajo vsi do zdaj znani zaščitni protokoli. In to pri nas, vsi zobozdravniki, ki pri nas delajo, pač se tega držijo in imamo točno protokol. Pacienta lahko že prej zaščitimo z jemanjem klorela alg, že recimo par mesecev prej, in potem sam poseg poteka z zaščitnimi ukrepi, ker moraš vedeti, to je pač živo srebro je najbolj toksičen neradioaktiven element na našem planetu. In tudi naši stoli zobozdravniški imajo vsi
nek lovilec živega srebra. Ti sploh ne moreš ordinacije odpreti, če nimaš stola, ki ima poseben lovilec. Ko ga zobozdravnik zvrta ven, gre to v nek odtok preko teh sesalcev in vsak stol, modern, ima nek lovilec. In potem je, malo sem že pozabil, mislim, da je samo par firm v Sloveniji, ki to tudi varno odpeljajo. To se pravi, če bi jaz to zlil tamle na vrt, pa da me sosed vidi, pa da me prijav, potem sem jaz kar nastradal. Ampak pacient ima pa to lahko v ustih, a ni to tako malo nelogično. To je ful strupen okolju, to se pravi strupen produkt v okolju, medtem ko v pacientovih ustih je pa ok, kada imamo mi neke encime in tukaj vidiš malo ni logike. No. Ampak jaz mislim, da je zdaj že odklenkalo dejansko tudi in da pač upam pa, da bojo mogoče zobozdravniki tudi določene zaščitne ukrepe uvedli k svojemu delu in zato, da bojo zaščitili tako sebe v glavnem, no, pa jasno tudi paciente. Najbrž je pa veliko stvari, na katere mora biti pozorni, ko to odstranjujejo. Ja, seveda. Saj mi imamo na spletni strani imamo tudi ta postopek, kaj vse uporabljamo, imamo točno napisan, od tega, da uporabljamo posebne svedre, posebne opne, posebno odsesavanje in tako naprej. Ni to nobena skrivnost. Si lahko preberejo. Seveda si lahko preberejo na internetu in imamo to kot varno odstranjevanje srebrnih plomb, imamo to tudi napisano. No, čistko. Ena stvar, ki sem prej omenila, nosečnice pa plod. Zdaj slišim, ker sem pač v takih letih in je veliko punc okrog mene nosečih in veliko žensk zgubi zob med nosečnostjo. Zakaj je to? Ja, saj to so tako rekli, a niso tako rekli še babice naše, ne vem, vsak otrok en zob. Ne? Ja, sej, ampak zakaj? To se najbrž da preprečiti. Ja, jaz mislim, da je to bolj slučajno, da mogoče moraš vedeti, da takrat, ko je ženska noseča, takrat razvija v sebi še en plod. To pomeni, da gledano spet, kar se tiče zaloge vitaminov, mineralov, mikroelementov, veliko potegne tudi plod. In da so takrat ženske tudi v nekem deficitu, sploh kar se D-vitamina tudi tiče. In jaz mislim, da je to bolj en tak slučaj, no? Da mogoče se lih takrat pa en zob zlom in ko bi se pa mogoče majhen kasneje zlomil. Dejansko je pa to povezan s tem, da mora takrat ženska v sebi še en plod tudi na nek način hraniti. In je potem ona ima malo manj na nek način pri sebi določenih hranil. In tudi tukaj v povezavi z D-vitaminom so tudi študije, ki kažejo, da v bistvu ženske, da je D-vitamin eden izmed faktorjev pri tem, da ženske ne morejo zanositi. Ne? In so tudi študije, ki kažejo na to, da je telo spet, ki je podhranjeno, toliko pametno, da ne bo dopustilo niti razvoja novega človečka v tem podhranjenem telesu, če pa že zanosijo, pa lahko pride do spontanih splavov. Zato, ker se telo za sebe bori na nek način. In če je že tako v nekem podhranjenem stanju, je lahko to tudi na nek način grožnja, ta nov otrok. Ne? Prav je res nujno, da se preverjajo vsi vitamini. Ja. Bi bilo priporočljivo, čistko. In imamo tudi kar neki pacient, ki so mojih znank, ki so tam, se ene 3 imam zdaj v glavi, ki so bile stare že tam proti 40, med 35 pa 40, so nekako silom prilike prišle k meni zaradi pač teh vnetih zob, smo posredno dvignili D-vitamin predhodno, dali te zobe ven, potem so pa zanosile. Noro, lepo. Da 3 vem, da so take, no. Zdaj, je to povezan z D-vitaminom, je to povezan s tem, ko so šla žarišča ven, ali je zgolj slučaj, noben ne bo vedel, ampak mislim, dobro je imeti informacije, pa itak vsak pri sebi ve, pa začuti, pa proba narediti nekaj v eno smer. Tako. Še ena stvar, ki je zelo, kako bi rekla, burna debata, trenutno fluorozobnih pastah, ja ali ne. Zdaj vemo, kaj se v Ameriki dogaja, da ga bojo dali ven iz vode in tako naprej, ker ne bi preprečeval karies med otroki. Ja, dobro, zdaj je tako. Načeloma, ko si omenila Ameriko, imaš tudi v Ameriki 2 skrajnosti.
To, kar sem tudi pripravil eno predavanje, sem majhen to raziskoval, no, in recimo imaš dejansko dve skrajnosti sta bili. Zdaj ne vem, ali je bilo nekaj na zahodu, nekaj na vzhodu, ali jih obrnjeno, se nima veze. Skratka, v eni državi, kjer so fluorirali vodo, so starši v bistvu tožili vlado, da so njihovi otroci ne toliko razviti mentalno zaradi tega fluora v vodi. Potem imaš pa drug ekstrem, v istem obdobju so pa na drugem koncu Amerike spet starši tožili državo, ki pa ni fluorirala vode in so jo tožili zato, ker imajo njihovi otroci kakor slabše zobe. Tako da je to tako, to je v Ameriki tako. Dejansko raziskave pa v osnovi kažejo, da fluor sam po sebi je ok, če ga vgradiš v zob. Sicer ni to nek naraven potem kristal, ampak vseeno ojača na nek način zob. To so tudi študije, ki na to, oziroma ki to kažejo, dokazujejo. Edini problem je pa pač kako ta fluor dejansko spraviti v zobe. No? In kar na počez reči, fluorirati vodo, zato da bojo zobje ok, ni v redu, zato ker so tudi študije, da tam, kjer preveč tega fluora dejansko daš v telo, lahko pride do motnje IQ-ja in tako naprej pri otrocih. To so tudi študije, se jih da dobiti in pogledati. Tako da, če bi ta fluor dejansko lahko samo na zobe dal, bi bilo ok. Vemo pa, da otroci, ki si umivajo zobe s pasto, ogromno te paste pojejo. Ne vem zdaj točno koliko, ampak veliko. Zdaj, ta fluor v telesu pa sigurno ni nič dobrega. In to so tudi študije, ki to kažejo. Tako da hiperfluoremija in tako naprej, če bi ga dejansko na zobe kako dal, bi bilo ok. Zdaj jaz osebno nekako si mislim, če mi nekaj lahko škodi, zakaj bi sploh dal možnost temu. Tako da mi tukaj tudi v naši kliniki prodajamo tudi določene artikle, ki se nam zdijo ok, in tukaj imamo tudi zobne paste, s tem, da imamo vse brez fluora. Čistko. Jaz nekako sem šel bolj v drugo smer, iščemo zobne paste, ki imajo določene, ki vsebujejo hidroksiapetit, to so kristali, iz katerega so sklenine, je sklenina narejena, in pač probamo na tak način zobem dodajati tisto, kar jim manjka. Ampak spet bom tukaj izpostavil D-vitamin. Prek D-vitamina, če ga je dovolj, imamo potem v ustih določen milje, okolje sline, ki je sposobno remineralizirati zobe. In to je najbolj naravno na nek način. To se pravi, če imamo dovolj mineralov v telesu, jih imamo tudi v slini dovolj, in slina lahko te zobe, tudi manjše poškodbe na sklenini, remineralizira. To pomeni, da obnavlja kristale, in to je jasno najboljše. Še ena stvar, ki se o njej tudi počasi začeli malo govoriti, je pa bruksizem. Glede na to, da smo v vedno hitrejšem tempu, da smo vedno bolj pod stresom, da je življenjski stil vedno bolj nekako naporen in pester, nas veliko malo stiska zobe. Zdaj moja zobozdravnica prej je nekako sumila, da jaz tako lomam zobe zaradi stiskanja, zdaj bomo videli, kaj bo zdaj. Okay. Tako da imam tudi opornico za čez noč, ampak odkje to nastane, kakšne imaš pa ti izkušnje s tem? Mislim, tako kot ti je tudi tvoja zobozdravnica rekla, je ta stresni faktor tukaj zelo močen. To se pravi, po noč lahko določene stvari predelujemo, in se to lahko kaže z močnim stiskanjem zob. Gre v bistvu za sproščanje stresa po noč. Čez dan nikoli ne moramo takih velikih sil nekako v ustih dosežeti, kakor jih lahko po noč. Dejansko pa na stres ne gre samo za nek psihičen stres, nek stres, ki je prisoten v telesu. Treba je vedeti, da vsako vnetje predstavlja tudi stres za telo. To se pravi, če imamo mi neke vnete zobe, te vneti zobje dražijo živčevje in aktivirajo tako imenovano simpatetično fazo našega vegetativnega živčnega sistema. Se pravi, mi imamo naš živčni sistem, glavni motor, ima dve fazi, simpatetično in parasimpatetično. Simpatetična se aktivira, je skočem nate, oziroma lev skoč nate, ti v momentu vklopiš to simpatetično živčno aktivacijo, skratka se ti mobilizira fight and flight
v bistvu mot in ti zlaufaš. Najbrž se ne boš laboriti z levom, ampak zlaufaš stran. Stečeš, tvoje telo je našponano za to, da ti imaš v mišicah kri in da stečeš in se rešiš. Ko prideš pa v neko votlino, tam delati stran, na varno, takrat pa tvoj živčni sistem, to poteka čisto podzavestno, cak gre pa v parasimpatetično fazo. Če si se ti na tej poti poškodovala, ne vem, udarila, kakorkoli porezala, se pa tam v tisti votlini dogaja pa celjenje in to je pa parasimpatetična faza. In zdaj vsako vnetje, ki ga imamo mi tudi po telesu, ali je to v črevesju, ali je to v ustni votlini, aktivira oziroma hrani to simpatetično fazo. Zapravo, ti si lahko na morju, čiliraš, si ful v zenu, ampak imaš mrtve vnete zobe in to tvoje telo drži v simpatetični aktivaciji. Ne moreš vplivati. In šele ko mi to fizično odstranimo ven, se razbremeniš. In to je to. Ja. Naše telo, 100.000 let staro, delujemo še zmeraj po istih principih. Zapravo, naš živčni sistem ne ve, a je to nevarnost nek stres, a je to nevarnost lev, iste zanke se v telesu sprožajo. To se pravi, nekdo, ki je stalno v nekem stresu, potem je pa tukaj še služba vnetja po telesu, je stalno v neki aktivaciji, skozi je, kot da bi avto skozi toriral, skozi je gor. In to tudi kur potem zalogo vitaminov, mineralov in potem, če dodaja zraven še šport, se še tam špona in šiba v burnout. Se jaz sem videla zdaj, recimo, ker meni se je večino stvari začelo dogajati zadnji 2 leti. Ne? Jaz sem te zobe, sicer sem se skozi počutila malo slabše, ampak sem mislila, da pač tak level energije imam. Ampak zdaj, ko pa recimo, ne vem, sem toliko več delala, sem dodala še, ne vem, treninge z utežmi, a ne, v smislu mislila sem, da si pomagam, da se gradim, ampak v resnici, ker je bilo telo toliko obremenjeno, sem jo še dodatno obremenjevala in se je vse skupaj samo še pojačalo, ne pa zmanjšalo. In namesto, da bi se ti boljš počutila, sem se si na nek način si se majhen izčrpavala na nek način. Ne? Tako da noro, kako je to večplastno in kako je to vse skupaj povezano. Mi pa mislimo, ne, vsi hočemo dobro, pa tudi ljudje, ki predavajo, hočejo dobro, ampak v resnici, če ti nimaš osnovnih stvari v telesu poštimanih, ti z vadbo pa za nepar vitaminčki nič ne boš spremenil. Točno tako. Jaz zdaj pri sebi vidim, kar lahko iz lastne izkušnje povem, pač, ko vidim razliko, kako se počutam, se to ne more lagati. Tako, in jaz sem te vse zadeve, ki jih mi zdaj tukaj delamo, si jih nisem jaz mislil, ampak sem jih nekako prekopiral, videl po Nemčiji, Švici in potem nekako pripeljal sem. Tako da drugje delajo to še dalj kot jaz in tudi mi med sabo si delimo ta znanja in dejansko je to tako. No? Dejansko je ustna votlina, na žalost, kot sem prej citiral Svetovno zdravstveno organizacijo, je uradno tudi dokazano, da neka obremenjena usta, to se pravi obremenjena z nekimi vnetimi zobmi, mogoče z nekimi kovinskimi nadomestki, različnimi kovinskimi nadomestki, med različnimi kovinami tečejo tokovi, elektrika in to je samo 10 cm od možganov stran, da mi s tem obremenjujemo telo. In karkoli mi potem drugega probamo, kakršnokoli terapijo, ne, masaža, homeopatija, nima veze, karkoli, vse že majhen pomaga, ampak dokler te ta vnetja, te zadeve držijo v tisti aktivni, aktivacijski fazi, simpatetični, boš ti težko doživela neko razbremenitev oziroma neko zdravljenje na nek način. No? Lej, če ti povem, koliko sem enega denarja pa časa zapravila za razne stvari. Jaz sem prehrano čisto spremenila, nehala piti kavo, ne vem kaj, vse, šport, uno, tretje, sej malo boljš se počutiš, ampak ti v osnovi veš, jaz sem stara 30 let, jaz se ne smem tako počutiti z mojim mindsetom, z neko zdravo glavo, z vsemi ostalimi stvarmi poštimanju v življenju. To ne more biti normalno. Ne? In se mi to zdi prav, da o tem govorimo, da ni normalno, da se skozi slabo počutimo. Ni normalno. Ker zdaj sem recimo videla, ker sem bila prve par dni na antibiotikih, ker drugače ne jemljem skoraj nobenih zdravil, ampak tako pol vidim, kako se ljudje počutijo, če se vsak dan drugirajo z nekimi tableti. Mislim, sej ne moreš normalno lepo živeti. Ne? Se mi zdi, da je ful pomembno, da sami poskrbimo v prvi vrsti za svoje zdravje, da porihtamo stvari, na katere imamo vpliv. Sej nekateri rabijo tablete.
To so Ja, nujna ja, stvar. Eni živijo lahko zaradi tega ful Točno bolj to, kvalitetno točno življenje. to. Ampak tako, tisti, ki pač imamo neke osnovne stvari za poštimati, se mi pa zdi ful pomembno, da pač vzamemo zdravje v svoje roke, pa se probamo ostalim stvarim čim bolj izogniti. No. Tako, ja, točno to. Točno to. Jaz mislim, da smo toliko enih stvari obdelali, a smo še kaj A ima še pozabila. kaj? Jaz sem vmes kar malo pogledala, ampak stvari tako padla v debato, Še da je malo vmes. sprot vse Ja. prišlo. Ampak, Ne, mislim, da sva vse povezala praktično še to z različnimi kovinami. To tudi ni toliko, bom rekel, nedolžno, skratka različne kovine po ustih. Celo so povezave med nekimi kovinskimi, ortopedskimi šravfi, ki jih imamo čisto nekje na drugem koncu telesa, in potem med nekimi kovinskimi implantati, ki jih dobimo v usta, tudi tečejo tokovi, ki potem lahko vplivajo na neko počutje pacientov. Tako, to sem pa enega ortopeda poslušal v Ameriki, ki je do teh dognanj prišel in zdaj samo to predava praktično po celem svetu. No. Ampak zmeraj rečemo, tako tudi jaz pri mojih pacientih, če nekomu nič ni, pa če v redu živi, mu jaz ne probam njegovega življenja spremeniti, s tem, da mu bom, ne vem, pol zob spulil. Če pa nekdo dejansko ima težave, se bori z nekimi avtoimunimi obolenji, kroničnimi obolenji, tudi zdravnik mu dostikrat ne ve povedati, od kje to je, enostavno rečejo, to tako je, ni kaj, zdravila boste jedel, da pač takrat pa pomislimo, da je mogoče še ustni votlini kaj takega, kar bi lahko motili sistem. Ne? Ja. In ne vem, če bi bilo to pri meni, bi bil potem vesel, ker bi saj imel nek plan, da mogoče se lahko kaj tudi če izboljša. No? In to je nekako bistvo. Vsi moji prijatelji, jaz sem bila tako navdušena, da grem na to operacijo. Vsi so bili tako, pa kaj s tabo, veš, kaj bojo to tebi delali. Sem rekla, ne, jaz sam končno vem, da nisem nora, da vem, kje je najbrž vzrok mojih težav, če sem probala vse ostalo poštimati. Jaz sem sam vesela, saj si me videl med operacijo, jaz sem se delala norca iz sebe. Mislim, jaz sem bila sam toliko vesela, da gre to ven in sploh pol, ko smo videli, kaj je dejansko bilo v ustih, da so prizobje črni, da so bila povsod v spodnji vnetja, da je bilo vse že, da je bilo vse že zdrobljen, ko smo to dajali ven. Ne? In v bistvu, ja, se mi zdi res pomembno, da mogoče tudi spremenimo pogled na zobarja, ker jaz sem že toliko pretrpela na tem stolu, da razumem ljudi, da je grozen, ampak da če si pa zrihtaš pravilno, si pa lahko zrihtaš za celo življenje, vsaj jaz upam, da bo zdaj tako. Točno tako, in tukaj bi mogli tudi kolegi, mislim, mi kot strokovnjaki bi se mogli eno drugega učiti, kot sem se jaz učil od Nemcev, Švicarjev, tudi Američanov. Mislim, nikoli se ne nehamo učiti in bojim se samo, da pač, če samo v nekem svojem vrtičku deluješ, boš težko do nekih novosti prišel. In tudi, da se stvari spreminjajo v sistemu, traja nekaj časa. Ampak se mi zdi, da sploh zdaj z internetom, z vsem tem, da se lahko pride do informacij, dostikrat tudi napačnih, ampak nima veze, tudi veliko dobrih. Imamo tudi že fakultete, kjer se učijo o biološkem zobozdravstvu, recimo v Zagrebu je taka fakulteta. Tam študirata moja oba otroka in tam imajo že predmet biološko zobozdravstvo. Jaz sem mislil, da me bo narad vrgal. In govorijo o vsem tem, kar sva midva danes govorila, sicer bolj na teoretični osnovi, ampak že govorijo. Uradna inštitucija. Imajo PDF, jaz imam ta PDF tudi spravljen, mi ga je profesor naklonil, je rekel, da ga lahko delim okrog, nobena skrivnost. Tako da uradna inštitucija, to se pravi medicinska fakulteta, oddelek za zobozdravstvo, dentalno medicino, govori o biološkem zobozdravstvu. Jaz bom zdaj imel 1. aprila, me tudi en profesor povabil v Maribor na medicinsko fakulteto, predavati 2 uri mi je odstopil, 2x po 3/4 ure, 1. aprila bom predaval o tem, kar mi tukaj delamo. Skratka, že študentom 4. letnik dentalne medicine. In se mi zdi, da je, sebično bi bilo to znanje skrivati. Jaz to znanje rad delim okrog, dostikrat dobim tudi malo kaj od koga, ki je po glavi, zato ker preveč to delim okrog. Ampak se mi zdi, da je to prav in da je to dobra karma, širiti dobre informacije in da s tem ne delam nič slabega. Eni rečejo, da si sam reklamo delam, ampak jaz imam samo 2 roki, jaz lahko naredim, kar lahko naredim.
ne gre za to. Vse si tako ful zaseden, ko bi sem dobila termin. Delamo mi tako dost in poleni pač rečejo, ja, sam zato, da bom imel del, hoče služiti, kakorkoli. Mislim, sej, naredim lahko, kar lahko naredim z 2 rokama, gre bolj za to, da širimo te informacije, ne, in da pomagamo ljudem. To je Jaz bistvo. mislim, da je bistvo, tudi ko smo se mi da pogovarjala, da bo mogoče kakšen zobozdravnik to gledal, ali pa ne vem, pacienti, ki bodo potem zobozdravniku povedali, da obstajajo še druge alternative, Ja. a ne, da obstaja še neka širša slika. Ker se mi zdi, dokler nimaš nekih kroničnih težav, dokler samo si v redu in greš na tisto plombo 2, ni panike. Tako sem bila tudi jaz, a ne. Ko se pa enkrat začne in ko začneš raziskovati, brati o prehrani, unem, tretjem, pol se ti pa v bistvu tudi toliko znanja odpre, da vidiš, da ni samo ena stvar, ampak je več stvari, ki vplivajo na tvoje telo, na Točno tvoje to. zdravje, na tvoje življenje. A ne. Zobje so tukaj en segment, sicer velik segment, ampak en segment. Imamo potem, tako kot Ja. si rekla, še ogromno drugih, še voda, še okolje, še hrana in kup stvari je. Sam pač osnove, a ne. Midva zdaj pač govoriva o osnovah v našem telesu, kaj pa pol damo noter, je pa spet nekaj drugega. Točno tako, zobe pa, tako ko sem prej rekel, jih pa šlepamo s sabo, tudi ko gremo na morje, plavati, kele na Hrvaško, kamorkoli. Ja. Če imamo kakšne vnete zadeve, delujejo one non-stop pri nas, 24 ur na dan. Lej, hvala Evo. ti. Jaz mislim, da sva ogromno enih stvari povedala, tako da sem vesela, da si z nama do konca. Skratka, to je eno tako znanje, ki je meni osebno spremenilo življenje, lahko zdajle povem. Pač res, nivo energije, ki ga imam zdaj, se ne da primerjati s tem, kar je bilo prej. Tako da jaz upam, da ste tako kot jaz, ko sem to raziskovala, dobili kakšen aha moment. Tako da hvala za tvoj čas, za tvoje znanje, da to tako deliš naprej. In pa, ja, povejte v komentarjih, če imate vi tudi kakšne take izkušnje, če vas karkoli zanima, pa mogoče še kdaj kaj posnamemo, a ne? Super, hvala tebi za tole izpraševanje oziroma za tvojo izkušnjo, tako da sem prav vesel, da lahko to delimo z ljudmi. Ja. To je bistveno. Dajmo razširiti zdravje, dajmo razširiti dobro počutje. Jaz si želim, da bi se vsi počutili zdrave in dobro v svojem telesu, tako da mislim, da počasi prihaja nekako moč in znanje do nas ljudi in da se lahko izobražujemo in lahko pozanimamo. Hvala Bogu, obstajajo podcasti, knjige in tako naprej, tako da ni več izgovorov. Jaz sem pač na neki točki rekla, da bom vzela življenje in zdravje v svoje roke in sem to tudi naredila in še 10-krat bi ponovila, če bi bilo treba. Tako da upam, da ste uživali, upam, da ste dobili kaj novega znanja in do naslednjič.